stvar je taka, da dejansko nekako bojo mogli poslušati voljo ljudstva, ker nas je že preveč na svetu, ki smo proti temu in tudi neke farse, da poslušali nekoga, so brezvezne, ker ti protestirali bomo tudi pred Evropskim parlamentom in vedno več nas je, vedno več nas bo, tak da, misli, nekako bojo mogli to zadevo ostaviti. Vore ne skače zakon, hej, hej, hej! Vore ne skače zakon, hej, hej, hej! Jaz bi vas rada nekaj vprašal, ali najprej tudi banko zelo nadlešla, če mi kar ni mogli, takrat, ko vi delate stvari na računalnik, kako naprej šerate svoje filme do svojih prijateljev, da potem nekdo drug pred vašimi lastnimi prijatelji družino vidi te filme in potem se potem zasliši policijska sirena samo zaradi tega, ker samo zaradi tega, ker so videli film, ki ni za njihove oči. Tega mi se kakor ne bomo tolerirali. In v prihodnosti jaz nočem stano slišati policijske sirene. Informacije prikrivajo ljudje, ki se bojijo, da bojo zgubili neko znanje, ki sploh ni njihovo. Tist, ki ima znanje, tist, ki se zaveda svojih pozitivnih lastnosti s tem znanjem, svojimi izkušnjami, tist bo to delil, ne bo zadržval sam zase in ne bo to zaperil z enimi pravnimi akti, ampak bo vse delil z vsemi za skupno dobro in za vse nas. Stop akta! Stop akta! Kar se mobilnih operaterov tiče, en kup enih nalogov, sodnih in tako naprej pridobiti, zato da se nekomu lahko prisluškuje. In marsikjer postopek, tudi proti tajkunom, je padel, zato ker so bile napake v tem postopku. Zdaj je pa možno vsakmu običajnemu Janezu, tako rečeno, prisluškovati preko interneta, ki je ravno tako komunikacijsko sredstvo. Za mojo generacijo še bolj pomembno, kot je telefon, z akto je to kot maslo na kruh namaza. In to je absurd. Stop akta! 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 Kako ne bi pa to akta prinesla, to e-prohibicijo? Najprej se opredeli ranljivo skupino, ne? Ne, se pravi, prepoveš droge, oziroma prepoveš šeranje po internetu in v parih letih aparat razvijaš in kaznovalni aparat, policija, ne vem, e-policija, bo začela ljudi preganjati in tudi posledično zapirati. In ko bo do tega prišlo, bo prišlo do ustrajnostnega momenta, tako kot je prišlo pri drogah, ko zdaj nobena policija, kdo je najbolj kdo odloča ameriške volitve, sindikat paznikov v ameriških zaporih in oni so zainteresirani za zakonodajo, ki je represivna, ne, veste, potem bo prepozen, koliko se bo to zgodilo. Kar se tiče Evropskega sodišča, Evropsko sodišče je zdaj razsodilo proti akti, ampak posredno sicer razsodilo je proti temu, da lahko korporacije silijo internetne ponudnike, da filtrirajo in cenzurirajo sporočilo z namenom preganjanja piratstva. To se je zgodilo pred dvema dnevoma, celo včeraj, v enem primeru ene multinacionalke proti belgijskemu ponudniku internetnih storitev. To je prva stvar. Naslednja stvar je, da seveda logika digitalnega skupnega in interneta je drugačna kot je logika konzervativne poslanke. Namreč tisto, kar skušajo tudi preprečiti z tem sporazumom akta, je, da ljudje pravzaprav začnejo graditi nove oblike demokratičnega odločenja, kar se v bistvu na internetu dogaja. Ne? Velik udarek v akti je na cenzuri, na možnosti cenzure. Ne?
In tako da seveda, ne, oni branijo s tem tudi nek politični sistem, ki se imenuje demokratičen, ampak je nedemokratičen. So won't you care to sing these songs of freedom, cause all I ever had, redemption songs.